What's up guys, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v novemu Minecraft videu. To je Botcraft epizoda 4 in v današnji epizodi vam bom pokazal, kaj smo v zadnjem mesecu dni na serverju naredili. Zdaj, kot verjetno veste, že full časa nisem dal nobenega Botcraft videa gor, ampak v tem času smo mi vsi ogromno igrali in ogromno novih stvari naredili. Zato se mi je zdelo brez veze, da bi danes v bistvu šel graditi nekaj drugega, ampak vam bom raje pokazal vse, kar smo naredili. V prihodnji epizodi, pa potem naprej, bomo pa seveda vsakič gradili neko novo stvar, delali nove stvari in vse ostalo. Druga stvar, ki bi vam jo rad danes povedal, je, da sem se pridružil v Team Content. Za tiste, ki ne veste, kaj je to, to je skupnost slovenskih youtuberov, ki se trudi promovirati slovenski YouTube in ga narediti boljšega. Tako da, če imate YouTube kanal in imate dobro vsebino, dejte se prijaviti, link do Discorda bo v descriptionu. Kot vedno, ne se pozabiti naročiti tudi na moj kanal, lajkite ta video in ga šerite, in gremo kar na Botcraft server. Tako, našo turo bomo na Botcraft serveru začeli kar v mojem industrijskem območju, kjer sem trenutno v mojemu AFK Fishing chamberju. V bistvu je sam pač neka kocka. Nisem na fišu kaj dojst, ker niti nisem dolgo fišal. Ampak, rečimo, da bo solidno. Zdaj, izklopil sem zvok, ker je tule zelo, zelo glasno. Sploh kadar delajo vse farme, trenutno je vklopljena samo XP. In kar se farm tiče, do zdaj se seveda videli tale cobblestone generator, ki sem ga potem uspel popraviti in seveda zdaj normalno dela. Tukaj imamo sugarcane farmo, ki avtomatsko proizvaja sugarcane in ga spravil ta chest. Imam ga že ful veliko v bistvu. In če pogledamo, ga imam kaj v ender chestu, nekaj malega. Lahko ga spravimo nekaj nazaj v ender chest, zato da ne bo tak prazen, da ga bom lahko uporabil. In ko smo to naredili, damo, ugasnemo tole farmo, ker zelo je ne nucamo. Potem še ena nova stvar, pa je tale XP farma, ki avtomatsko proizvaja XP s tem, da kaktus kuri v zeleno barvo. V bistvu moram reči, da je kar zelo učinkovita, tule noter spravlja kaktus, tule noter je overflow za bambus. In zaenkrat nič ne šteka, vse dela normalno. In da vidimo, koliko XP-ja dobimo. AFK-ja sem zelo, mislim, da tam cirka 10 minut. Preden sem začel snemati tale video, tako da vidimo, koliko se iz tega dobi XP-ja. Aha, en level tukaj, še en level tukaj, pa malo manj tukaj, v glavnem. Potem pa še v tej pečici nekaj malega. In počakimo še tole. V tej pečici, evo, pa imam 40. level. Tako da v bistvu sem zelo v 10 minutah AFK-janja dobil tam 2 levela. Če pa tole pustiš vžgano tako kako eno urco, pa greš vmes na kosilo ali pa kaj takega, pa tole zrihta kar dobro število levelo. Tule imam še posajene neki pšenice za mojo kravjo farmo, ki jo imam tule noter. In po pravici povedano, do zdaj še niti ene krave ni uspela proizvesti, oziroma pa sem, ne vem, krave se gužvajo tu noter, v bistvu pa ni nobenih teličkov in ni česar. In ne vem, mogoče sem kaj z dizajnom narobe naredil, ampak v bistvu bi ta kravja farma avtomatsko mogla ubijati krave, ko bi bilo več kot 24. Ampak ne vem. Tule imam še en super smelter, ki še pa ni dokončan, ampak razmišljam, da bo kmalo, tako da mogoče že v naslednji epizodi. In ja, to je to. Mislim, da je zdaj čas, da gremo proti moji bajti. No, ko pridemo sem v mojo bazo, lahko prvo vidimo mojo bajto. Tole so take primitivne štenge, tam je moj nether portal. In v notranjosti, ki je večinoma prazna, imamo dva štuka. V prvem štuku imamo prvo na levo map room in sicer tule noter so vsi zemljevidi. Tule je Deccan Island, Bertie Island, Urbano Island, tukaj je moj island. Tamle mislim, da sta Bertie pa... Oziroma, tam je samo šket. Tule je soft. Tule je pa pošta, pa tole trgovinsko območje, ali kakorkoli bi temu rekli. Imel sem plan, da bi naredil veliko večjo mapo, ampak se mi v končni fazi ni dalo pokriti toliko terena. Sicer pa dejansko vse potrebne stvari, torej vse baze in pa tudi shopping district vidimo na tej mapi. Potem, če nadaljujemo naslednjo sobo, na drugi strani imamo neke vrste dnevno sobo, pač neki dizajn, improvizacija, lonček s kaktusom, par luči. Tule imamo gaming room, ki si ga še nisem usposobil in je zaenkrat prazen in v bistvu se bi tu na tlah nek tudi kaj sponalo, tako da reč ga osvetlimo. Tu notri, poleg map rooma, imamo pa enchanting room, tule dejansko enchantam, tule sem pa bolj dekorativno naredil, da je pod zemljo še en enchanting table in še veliko drugih polic in
Vam povem, ogromno krav je moglo umreti, zato da sem toliko tih knjižnih polic dobil. Zaradi lederja, seveda. Potem, če gremo v naslednji štuk, vidimo tule osnutek moje prejšnje bajte. Tu je bila moja prejšnja hiška, ki sem jo zdaj kar čez njo zgradil to večjo. In zgornji štuk je v bistvu cel prazen, zaradi tega, ker še nisem imel časa ga dokončati. No, zdaj bom šel spat, zato da me ne bodo mobi napadali, vmes ko vam vse skup kažem. Trenutno sem sam na serverju, holy. Potem imam tule balkonček, kjer se vidi tudi moj villager breeder in pa trading hall. Zadnja stvar v moji hiši pa je tukaj klet. In sicer prišparil sem jo za zadnjo, ker je zelo velika in ker je tudi po mojem mnenju najboljša. Tule, ko prijem noter, prvo imam emerald stov iz emerald blokov, ki sem jih naredil s farmanjem. Sicer jih ni tok velik, ampak mislim, da je decent. Vse tole je pa bilo v bistvu skopano zaradi tega, ker bom imel tu noter svoj storage sistem. To pomeni, da bom imel vso shrambo v tej sobi in vse skupaj bo avtomatizirano. To pomeni, da bom jaz verjetno tamle pri vhodu imel eno skrinjo, v katero bom vzdal vse svoje stvari in sistem jih bo avtomatsko razvrstil v česte po prostoru. No, ampak, če bom hotel to skladišče narediti do konca, tako kot sem si zamislil, ga bom mogel še kar precej podaljšati, zaradi tega, ker ena vrsta čestov, ki so avtomatsko filtrirani, to pomeni, da gre v njih samo ene vrste item, zavzame 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokov v širino. In česti so potem takle razvrščeni v tej smeri. Tako da, ja, če bom hotel imeti vse, bo treba še malo majnati. Ampak overall se mi zdi kar lepo, tudi pattern najprej nisem vedel, kak bi ga naredil, nisem hotel imeti istega kot pa v Villager Trading Hallu, ki vam ga bom potem pokazal, zato sem se pač odločil za nekaj takega. In v bistvu, ko pogledam, tamle sem svalil en blok, boljš da hiter popravimo, evo ga. In zdi se mi, da v tej smeri izgleda ta vzorc boljš ko pa v tej, ko so sam linije. Ne vem. Kaj vi pravite? In zdaj mislim, da lahko nadaljujemo k Villager Breederju in pa Trading Hallu. Vse skupaj sem si zamislil, da bi izgledalo bolj kot nek Millennium Falcon ali pa neki UFO, ampak ni izpadlo tak. Dejansko izgleda kot neka namizna lučka, taka malo slabša, ampak okej. Okay. Spodnji del je nared v obliki igluja in tu noter je avtomatska farma korenčkov. Kot lahko vidimo, Villager jih pridno pobira. Na drugi strani pa imamo tukaj z skrivno kodo zakodiran vhod v moj Villager Trading Hall. In ker je tok skrivna, vam je seveda ne bom pokazal. Ko smo enkrat noter, lahko vidimo tule gumb, skozi katerega lahko gremo samo ven, če bi šli zdaj ven na drugi strani gumba, tule je pa vodno dvigalo, ki nas pelje direkt gor. Tule imamo vse villagerje, imam tudi, sugarcane v ender chestu, ker z njimi trgujem s papirjem, naprimer s temle. Tudi anvil za enchantanje, kot sem že pokazal, cel moj enchantan gear. In ja, tule imam skoraj vse enchante, lahko rečem, ne moram reči čisto vseh, ampak večino. In ja, to je to za Villager Trading Hall. Zdaj pa gremo naprej. Zdaj smo pokazali vse, kar se tiče moje baze in mojih stvari, zdaj pa gremo pogledati, kaj so drugi na serverju delali. In to lahko najlažje naredimo, da gremo lepo skozi naš nether hub, oziroma pač vozlišče v nederju, ki smo ga naredili. Tule je moj portal. Če bi šli tukaj naprej, bi lahko zelo hitro prišli do pošte. Če pa gremo v drugo smer, pa pridemo do Urbana in Bertija, tam naprej pa še do Deke. Zdaj bom šel kar tule pri Urbano in Bertiju ven. In tole z nederjem je veliko boljš, ko pa navadno potovanje, ker drugač bi se mogel prehoditi par sto blokov, da bi prišel do sem čez ta most. Tak pa sem tule zelo hitro. No, Urban ima tule svoje farme prvo, potem ima tule gor ogromno krav, ki so zelo glasne. Da vidimo, tu noter ima tri prašiče. Ok, nijem pojma, zakaj je tole lukno v bistvu skopal. Tam ima še neke sugarcane farmo. Potem pa lahko nadaljujemo še do večjih farm in sicer tule imamo ogromno ovc in krav in server kar lega. Ne vem, če ste opazili, ampak za mene zelo legi. Tule pa se že začne baza, oziroma dom od Deke. V bistvu bom šel pogledati tudi še Bertijevega pa od Sema. Če gremo prvo na New Island, vidimo tule, naredila sta mojsterska vrata. Lepo, lepo. Tam imata neko avtomatsko farmo, kao melon, verjetno. Kje se pa pride noter? Aha, Bola imata shrambo, česte,
lepo dnevno sobo z scaffoldingom na mesto mize. Vse iz kvarca. Očitno sta mogla ful veliko farmat. Imate še neko dnevno sobo. Aha, tu imata pa dve poisli. Armor stand in posod so pa... precious stuff. Posod so pečice pa česti. Ok, potem v drugi bajti, ne vem, imata dve, imata pa spet še več čestov in še več workbenchov in vsega. In ja, to je v bistvu celo bazen sta si naredila, mojstrsko. Če gremo zdaj na Dekin otok, ima tule ogromno dreves, ki jih sadi, zato da lahko ima voda. V bistvu ima zelo lepo zrihteno, tamle ima, oziroma je imel, ali ja, je imel, tower, preko katerega je prišel tam gor in imel neko odskočno desko v morje, neko skakalnico v bistvu je imel, zanimivo. Potem ima tule neke shrambe, tule ima tudi svoj nether portal, ogromno pečic, veliko vrst bambusa in tudi on ima dejansko ogromne farme, čeprav te farme korenčka niso avtomatske, tako kot moja. Tule ima pa on tudi svoj villager trading hall, ni sicer tako dober kot moj, ha, ampak... dela tako kot more, v bistvu. Tudi on ima ogromno villagerjev tam dol, ima pa mislim, da še iron farmo. Ne vem, zakaj ima to steno. In pa avtomatsko XP farmo, tako kot jaz v mojem industrijskem območju. Zdaj pa lahko počasi gremo do zadnjega igralca na botcraftu in to je Soft, ki ima tudi bazo najdlje od naše. In sicer moramo iti še kar ene par blokov v to smer. Ker ima bazo tako 700 kock stran od moje. Ampak... je za preživet. In tu priješ ven pri njemu. Tu ima še kar svojo iron farmo. Zombije. Tu ima neko farmo oats, ali kaj? O, ogromno volne ima v bistvu. Tole se monitor spawnajo, bolj ko ne sem creeperi. Tole ima farme, ima novo bajto. In meni se zdi to, da bajta ful lepa, taka moderna zgleda. In zelo lepo jo dekoriral. Tole ima kuhno, dnevno sobo, jedilnico, kako hoče. Tu ima celo balkonci, naredijo, kao terasa. Prav vsaka čas, prav lepo zgleda. Potem v drugem nadstropju ima pa preproge, svojo omaro z armorjem in pa svoj gaming setup. Dejansko je na redu gaming setup, mojster. No, to bi pa jaz tudi imel. No, tule ima tudi on velike farme, korenčka in pa krompirja. Tu neter ima svoj enchanting room, mislim da... tukaj v spodi. Ima pa svoj villager breeder, ki je celot nared iz polished diorite-a. Nice. Aha, tu ima še celo en room. Aha, tule ima villager breeder, tule ima pa villager trading hall. Tako mu ne reči. In v bistvu se s to hiško, oziroma njegovim villager trading hallom, tudi zaključuje naš pohod po botcraft serverju, ker je to praktično vse. Zdaj za video se mogoče zdi relativno malo, ampak vam povem, da je bilo treba ogromno časa vložiti, da smo vse tole zgradili. Vsaj na primer jaz lahko rečem, da sem zgradil mojo hišo, pa potem, da postaviš vse bloke tam v tem villager trading hallu, to vzame ogromno časa. Tudi z izkopavanjem kleti sem imel ogromno dela, pa z vsemi farmami, ampak na koncu vse skup zelo dobro zgleda. In tu bi rad danes tudi zaključil video, upam, da ste uživali. Če ste, dejte se naročiti na kanal, lajkite video, pejte tudi dol v description, pogledajte si linke, joinite se v moj Discord server, Discord server mojega APX teama, team contenta, če želite postati member in se vidimo v naslednjem videu. Uživajte!